to, kar izraža narodovo dušo, ne se smejati več, ne? To je ljudska umetnost, kar pa ne izraža narodove duše, to pa ni ljudska umetnost. Zdaj smo rabili kar nekaj let, da smo ugotovili, da ljudske umetnosti pa zaposloh ni. Da je to ena umetna kategorija, izmišljena, konstruirana kategorija. Jaz sem prenehala prejemati nadomestilo januarja 2012 in so mi rekli, naj si pač plačujem prostovoljno pokojninsko zavarovanje. Sama, morala bi si plačevati 18 mesecev, potem bi se pač upokojila. Pač ne pomagajo si brez službe, edin, če hočeš una socialno pomoč, kaj boš pa varno. Čeprav ne vem, pa sem pa cel življenje plačevala za eno socialno, zdaj rečem, ne, pa nimaš nič od tega. Popolnoma se strinjam glede zaupanja, ampak potem je še ena vrsta upanja, ki je pač še bolj nekak lastnost Slovenca, še posebej očitno, kakor jaz pač opazujem. Da očitno ni nikoli tiste skrajne meje. To, kar si prej načel, a je skrajna meja, da rečemo, ne, sploh ni česar se več ne gremo, dokler nam ne date od TD-ja. A to može v Sloveniji? Muzika se ohlaja, muzika ni več ista. Prijatelj piše poezijo tako, da dolgo, veliko, predolgo, jaz še eno samo besedo.